veliko ljudi naj vpraša, kako bi pa vidva oprala avto, če ne bi imela dostopa do recimo vapa ali pa cevi ali pa nasploh v bistvu, kako opereš avto pred blokom. Kar je zame stalno. Ja, pa bo zdaj malo bolj ekstra. Pri operi avto sva dobila tole zadevo, ki je v bistvu foamer. Pena. Ja, ustvarja peno in jaz tega še nikoli nisem uporabil, ti tudi ne, tako da bomo zdaj videli, kako zadeva zgleda. Zdaj, tukaj na škatli kaže, da so na voljo tri različne stavke, midva bo itak zbrala tistega za najbolj gosto peno. Zdaj, za peno bova uporabljala ta izdelek, lih tako ga lahko dobite v operiauto.si. Sploh ne znam izgovoriti tega. Tukaj gor piše, da se ta zadeva meša z 1:25. A ti veš, kaj to pomeni. Bova ugotovila, ampak v glavnem zdaj je treba tale penilc nafilati z vodo, pa še tole dodava in da vidimo, če zadeva deluje. Mislim, da se kaj daje to. Takole, zdaj z vodo je to napolnen, in pa da vidimo. Mislim, da je ne toliko še malo. Bolj malo več balončkov, kot premalo, ampak po moje je dost. Je pa še pumpat. To je kresnice. Nekaj pluva ven. Kvapa deši, ej. Res cool. Mene prav preseneča, da je pena res gosta. Mogoče to, ker sem jaz toliko šampona not zlila, ampak zgleda, da zadeva deluje. Sicer se boš kar malo namatral s tem filanjem, ampak pa da je nas rekli, da se nekaj afnava, v bistvu ata jemo pred kratkim 70 let. Ej, treba pa skrbi tudi za njegova mašina malo. Zdaj mi sva zamenjala šobe s tole modro, ker ne bi bila v bistvu neka srednja varianta in so opazila, da v bistvu je ta bolj primerna za naju, sploh če daš malo več šampona noter, je takrat ta prava. Po mojem mnenju je to čisto res dobra alternativa tistim, ki ne morejo uporabljati vapa doma in mislim, da se bo zdaj Primož kar zabaval še nekaj časa. Pa bo pa v bistvu čisto normalno naprej oprala in posušila avto in to je to. Če nimate ideje, kaj kakšenemu kolegu kupiti, sploh takmu, ki ima rad malo bolj čisto avto, po moje je to kar prava stvar. Link v spodaj boste najdeli pa še izdelke, ki so bili danes uporabljeni pri tem traju. No, pa se vidimo v naslednjem vlogu. Čau!